Dejstvo je, da bo tudi letos prišlo do malenkostnih podražitev in sicer, če bi recimo po vseh spremembah nekaj gre gor, nekaj dol, ampak povprečno naj bi se za eno tako recimo povprečno slovensko ali pa krško družino spremenilo nekako v višini 5,2%, naj bi šle cene gor. En del predstavlja pri tem dvigu omrežnina, približno polovico pa predstavlja povečanje cene storitev. Cene storitev se že dolgo leta niso spremenile, vmes je prišlo do veliko sprememb, predvsem na področju plač, potem na področju energentov in raznih drugih stroškov, tako da tukaj dejansko mislim, da je zahteva koncesionarja upravičena. Ob tem seveda deloma to kompenziramo tudi s subvencijo, ki bomo tudi letos namenili, seveda če bo takšen sklep občinskega sveta. Torej, gre za subvencijo, ki se nanaša na omrežnino in sicer, kot veste, je cena sestavljena iz dveh delov, omrežnine in storitve. Omrežnina predstavlja nadomestilo amortizacije, ki jo pravzaprav treba obračunavati zaradi vložka občine v infrastrukturo, se pravi vodovod, kanalizacijo in tako naprej. Ta znesek, ki je znaša približno 1 400 000 evrov, občina koncesionarju zaračunava, ta pa potem skozi položnice zaračunava tudi občanom. Da ne bi celotno breme dodatne amortizacije, ki je zopet letos prišla nekako z aktiviranjem novih osnovnih sredstev, ne bi padlo v celoti na občane, smo se odločili, da tudi letos subvencioniramo en del te omrežnine, ki subvencija znaša nekaj 85 000 evrov.